Celotno območje novomeškega Marofa je pomembno arheološko najdišče, na katerem občina v prihodnje načrtuje arheološki park Situla. Njegova sestavna dela sta, kot je bilo pred 10 leti predvideno v občinskem prostorskem načrtu in leta 2014 še v konzervatorskem načrtu, gradišče Marof in Ketejev drevored, ki pa jo bo občina še predtem uredila v smislu tematske poti. Projekta tematska pot gradišče Marof in Ketejev drevored se bodo lotili še pred vzpostavitvijo arheološkega parka, saj ni vezan na sprejetje občinskega podrobnega prostorskega načrta kot preostali del območja. Ja, v bistvu je bil Zavod za varstvo kulturne dediščine močno na to Novo mesto pobudnik vzpostavitve poti, peš povezave preko gradišča na Marofu, ki bi hkrati tudi bil po eni strani nova sprehajalna pot v Novo mesto, po drugi strani pa tudi pot, ki bi prezentirala obod nekdanjega gradišča na Marofu. Seveda zadeva je smiselno povezana z Ketejevim drevoredom, ki poteka preko celotnega Marofa in nekako v tem pogledu je smiselna povezava obeh teh ureditev. Sledi torej urejanje Ketejevega drevoreda med Zajdlovo cesto in Bršljinom. Ker se namerava urediti vozišče, odvodnjavanje, zamenjati dotrajana drevesa in pa tudi sama razsvetljava je predvidena, zato da bo tudi po noči varno. Drevored ta čas sestavlja približno 300 dreves. Gre za divji kostanj. Starejša drevesa so v precej slabem stanju, zato ker so v preteklosti, recimo v 80-ih letih, so jih precej hudo v bistvu obglavili. Ne? Od takrat naprej bolj ali manj hirajo, tako da je zaradi varnosti samih prehajalcev potrebno nekaj teh dreves menjati, ne? Ker so v preveč slabem stanju. Kar nekaj dreves sicer že manjka. V starem delu, ne, se pravi v tej na novomeški strani, jih bomo zamenjali 17. Na drugo stran bomo pa zamenjali 8, ki so veliko mlajša, vendar tudi v tako slabem stanju, da ne pričakujemo, da bi uspela še precej let. Dodali bomo pa še 10 novih kostanjev, ki pač že odprej v bistvu manjka. Na gradišču Marof bodo v sklopu naložbe uredili približno 700 metrov dolgo peščeno krožno pešpot, stezo med gradiščem in Polenškovo hišo ob Ketejevem drevoredu ter otroško igrišče na severozahodnem delu. In pa sama prezentacija nekega dela gradišča, se pravi samega nasipa. Ravno tako pa bomo prezentirali tudi del stare mestne paznice, ki je še zdaj zaznavna s temi robniki. Vrednost projekta je nekaj manj kot 500 000 evrov, od tega pričakujemo strani Evrope 250 000 evrov iz samega mehanizma celostnih teritorialnih naložb. Razpisne postopke naj bi dokončali do konca poletja, sledi izvedba v 10 mesecih, dodaja. Njihov cilj je? Sama ureditev neke dostopne poti do samega arheološkega parka, ki ga pa tudi že v nadaljevanju snujemo skozi strokovne podlage in pripravo občinskega podrobnega prostorskega načrta. To je nek začetek celotne zgodbe. Novo mesto bi s tem pridobilo veliko novih urejenih zelenih površin, se pravi, ta arheološki park je načrtovan po eni strani kot urejena zelena površina, namenjena vsem meščanom, po drugi strani pa en manjši zaprt, se pravi ograjen del, kjer bi pa dejansko tematsko bilo to namenjeno arheološkemu parku, ki bi bil seveda omejen z vstopom, stopnino in tako naprej. Doživljajski del parka, torej najdišča, bi bila dostopna z informativnimi tablami, vsebinsko pa bi o njih izvedeli v zaprtem delu parka. Dogajanje v novomeškem mestnem jedru je to poletje izjemno pestro. Tako so se novomeščani in drugi obiskovalci tudi iz tujine lahko številnimi nastopajočimi preselili 2500 let v preteklost, v halštatsko oziroma starejšo železno dobo. V Novem mestu, pred leti razglašeno za mesto Situl, so namreč zadnjo junijsko soboto gostili 4. praznik Situl. Vidimo, da imamo vsako leto več obiskovalcev in da je zanimanje vse večje.
Seveda, to pomeni tudi veliko več dela za nas. Raziskujemo vere, iščemo nove motive, nove vsebine in potem tudi pripravljamo sodelavce, naše zunanje sodelavce, ki nam pri izvedbi tega programa pomagajo. Dogajanja, ki ga je Dolenjski muzej pripravil številnimi društvi in organizacijami, zabeležili smo 40 nastopajočih v kostumih, se je začelo na stojnicah, na katerih so rokodelci predstavili starodavne obrti in izdelke. Izdelavo različnih lesenih izdelkov, imamo kovača, ki kuje železo, imamo pletarko, ki plete košare, imamo gospo, ki predstavlja barvanje volne z naravnimi barvili, imamo steklarko, ki izdeluje steklene jagode, take, kot smo jih našli v grobovih. Imamo lončarja, ki izdeluje prazgodovinsko keramiko. Imamo gospo, ki se ukvarja s polstenjem volne in predstavljamo volnene izdelke. Družinsko tradicijo še iz leta 1885 strojenje kož je predstavil obrtnik z Vrhnike. Zdaj smo že tretjič povabljen, smo na praznik Situl, pač predstavljamo eno izmed starih obrti. Kožo strojimo tako, kot vseh včasih. Iz okolice Kočevja je prišel izdelovalec nečk Matija Kobole. Jaz pa delam suho robo kot v srednjem veku, še edini še na roke. Mene nikar te iskati v nekih knjigah, ker sem v knjigi Bogatajeve knjivi Mojstrovine Slovenije na prvem mestu. Veste. Zato, ko izdelujem nečke, nečke so bile pa običajno največja posoda v vsaki hiši. Za mesenje kruha so dojenčke noter dejali spati, kopali so jih noter in za vse je bila. Ne. Obiskovalci so lahko okušali tudi jedi z železnodobnim pridihom, ki so med drugim temeljile na bobu, leči, repi, grahu, divjačini, prašiču, jagenčku in ribah. Ob kotlu so vihteli kuhalnico tudi mojstri prazgodovinske kuhinje iz Žumberka. Inače znamo raditi pastrve pečene u glinenom kalupu, ali ove godine ćemo raditi bob i kumin i radit ćemo knedle od koprive koje ćemo zakuhati vrućim kamenjem u drvenoj posudi. Obiskovalci so se lahko pomerili tudi v streljanju z lokom. Si poskusil? Jaz sem že enkrat. In je šlo? V prvo ja, pol pa ne. Vitezi otoški, tokrat v vlogo lokostrelcev, so poželi veliko zanimanja. Pritegnilo je predvsem tekmovanje za knezovega lokostrelca, ki je prejel nagrado. Mi se v glavnem prepoznamo v zgodbi lokostrelstva, tudi srednjeveškega, in smo se pač z veseljem odzvali po vabilu, ker pač to delamo ne samo ob takih priložnostih, ampak tudi ob drugih srednjeveških in podobnih. V Dolenjskem muzeju vselej poskrbijo za vsebinsko zasnovo praznika Situl, ki pa temelji na zgodovinskih dejstvih in dognanjih iz halštatskega obdobja, pravi direktorica. Letos so nam močno pomagali tudi iz Zavoda Novo mesto, potem iz Zavoda Svitar, pripravili so scenarij, seveda vse z podporo mestne občine Novo mesto, ki nas tudi financira in skupaj predvidevamo, da bo to postal en glavnih turističnih produktov. Na mesto s ponosom nosi naziv mesto Situl in zato tudi s ponosom preznujemo praznik Situl. Praznik Situl je pa zasnovan seveda kot časovni sprehod 2500 leto nazaj, nek celovit pregled, ki seveda ni zgolj banalen Disneyland, ampak je res strokovno osnovan, kako so naši predniki živeli, torej od obrti, trgovanja, športa, kulture. Praznik Situl je festival in obenem poklon prestižnim situlskim spomenikom, ki jih hranijo v muzeju. Prvo leto smo morali obiskovalcem najprej predstaviti, kdo sploh so bili prebivalci Halštata, tako da smo začeli z nekimi osnovnimi informacijami, sedaj pa seveda vsebina raste in se zgodbe nadaljujejo. Letos pričakujemo karavano, ki bo iz halštatskega mesta odšla v svet. Odnesli bodo s seboj železo. Vemo, da je Halštat pač bil bogat, kar se tega tiče. In naslednje leto bomo seveda zasnovali program tako, da se bo karavana vrnila s tujine zopet sem in prinesla k nam nove dobrine. Vrhunec je bil torej slovesen prihod kneza in kneginje s spremstvom na prizorišče. Uprizorili so tudi boje z ročkami, kneginja pa je zmagovalcu podarila trinožnik.
Kot pove ime, sta železno dobo zaznamovali predelava železove rude ter proizvodnja železa in železnih izdelkov. In prav ta predelava železove rude je omogočala takratnim prebivalcem Dolenjske, da so duhovno, kulturno in pa gospodarsko cveteli. Zato tudi ta čas imenujemo cvetoči Dolenjski Hallstatt. Temelj vsega je bila zagotovo predelava železove rude. Še posebej pa lahko poudarimo tudi izdelavo steklenih jagod. To je bila ena izmed gospodarskih panog, s katerimi so se prav tako ukvarjali ljudje, ki so živeli na tem območju. Ples, glasba, tradicija, zgodovina, vse to je spremljalo tudi letošnji praznik Situl. Na koncu so občinstvo dodobra razgreli člani skupine Birbeli s tradicionalno irsko, škotsko in keltsko glasbo. Ni vam treba odpotovati daleč, da bi doživeli vzdušje in utrip različnih dežel. Festival Teden kultur v Novem mestu je tudi letos postregel z brezplačnimi kulturnimi in kulinaričnimi dogodki, ki so obiskovalce popeljali po vsem svetu. Sklepno dejanje celotedenskega festivala pa je bil sejem kultur, na katerem so se predstavile kuhinje sveta, dogodek pa popestrile glasba, animacija, plesi in še marsikaj. Predstavljamo kulinariko svojo, folkloro, igro, ples, muziko, pesem, vse predstavljamo, vse. Pač kar se vdah je. Vse vdah je ljubezen, to vemo vsi. Super, odlično, odlično odziv je, super, odličen odziv je. Sicer mi smo prvič letos, tako se predstavljamo kot Kud Sevdah. Sicer smo iz Bele krajine, Kud Sevdah Črnomelj. Sodelujemo pa z Novim mestom in z Ljubljano, seveda. Danes predstavljamo našo kulinariko, neki pijače tu domače se, ter vabimo za koncert v četrtek v Janeza Trdini. Ob 10. obletnici naše vokalne skupine s našimi gosti, med njimi bo tudi ta skupina Klasje, pol pa tudi ob dnevu državnosti, neko je tak malo pride. Na dogodku so se predstavniki različnih kultur veselo mešali med seboj in tako širili svoje izročilo do vseh, ki so jim bili pripravljeni prisluhniti. Poznamo tudi tole kulturo, ki je srbsko kulturno društvo poznamo. Sicer jaz na tem področju delam že 10 let za Novo mesto, zdaj pa trenutno samo za Belo krajino, za Črnomelj. Poznamo se pa tudi med sabo, ker izhajamo iz istega konca. Mi se poznamo, zato ko že več kot 20 let deluje gotovo večina teh društev, da se res poznamo med seboj. In prej, dokler je res cel teden trajala ta teden kulture, onda smo bili več en s drugim združeni. Ne? Zdaj, ko je to samo vse u enem dnevu, to je onda bolj slobodno za nas. Ne? Festival vsako leto privabi okoli 2000 obiskovalcev. Najbolj jih navdušuje, da se lahko družijo z nastopajočimi in se iz prve roke seznanijo z njihovimi kulturami. Bilo je odlično, ker smo končno na glavnem trgu. Festival je našel svoje mesto, ki ga prej ni imel. Vse je potekalo na glavnem trgu in je bilo res tako festivalsko vzdušje. Tako otroški program kot odrasli program. Samo enkrat smo bežali pred dežjem, sicer nam je vreme služilo, tako da dogodki so bili letos od vseh 11 let bi lahko rekla najbolj obiskani, tako da mislim, da so novomeščani sprejeli ta festival za svojega. Tudi letos so poskrbeli za vse okuse. Za otroke smo imeli 2 lutkovni predstavi in 2 ulična akrobata. Za odrasle pa vse se trudimo čim bolj pestre te umetniške zvrsti, od filma do plesa, glasbe in takega sejemskega dela, kot je danes. Obiskovalci so lahko spoznali kulture od blizu in daleč. Prav v programu večernem je bila po večini Afrika, Bosna oziroma bivša Jugoslavija, medtem ko na sejemskem delu, ki ga imamo pa danes, pa vse, ki so, skoraj vse, ki so v Novem mestu prisotne, od bivših jugoslovanskih držav, Azija, Afrika, Rusija, Kitajska, tako kar daleč gremo. Eden namenov festivala, ki ga že od začetka prireja Društvo za razvijanje prostovoljnega dela s partnerji, je zagotovo tudi ta, da ljudje sprejmejo drugačne kulture, ki jih obkrožajo. Če so sprejeli festival, so sprejeli tudi to, da pač nismo vsi Slovenci.
To je težko meriti, koliko zdaj bolj sprejemamo kot pred toliko leti. Vsekakor pa je treba to vsako leto ponavljati, ker vidimo, kakšne so razmere v svetu. Ta strah pred priseljenci se kar naprej širi, če ne samo od sebe, mu politika malo pomaga. Tako da je treba res redno opozarjati, da ne nasedajmo. V dobrem desetletju je festival postal odlična popestritev junijskega dogajanja v Novem mestu. Festival se bo razvijal še naprej, je pa seveda odvisno od tega, koliko bodo še pripravljeni sponzori, donatorji s finančnimi sredstvi in v naravi. Namreč tako velik festival, kot je zdaj to postal, je skoraj nemogoče delati na lastne stroške, je pa brezplačen v celoti za obiskovalce. Če samo današnji dan pogledamo, je to lahko vsak opazi, da je tukaj zelo veliko in materiala in vložka, tako da ljudje pa jejo za ston, zabavajo se za ston, kulturna zabava, tako da od sponzorjev. Mestni lokali pa so med festivalom stregli jedi in pijače iz različnih držav, odkoder so prišli umetniki, ki so ustvarili program. Poroka gotovo že odnekdaj velja za eno najpomembnejših življenjskih prelomnic. Temu primerno je to svečan dogodek. V folklornem društvu Kres so se tako odločili, da v letošnjem celovečernem nastopu, ki je njihova stalnica, pokažejo dolenjsko ohcet po starem. Ker danes vemo, mladi se drugače spoznavajo, drugače poročijo, nekateri tudi ne in tako dalje. Se pravi, včasih so se pa starši pogovarjali o ženinu in nevesti, kakšna bo dota, kakšna bo bala. Mladi niso imeli veliko pri tem. So se pravzaprav prvič videli na ohceti. Obudili so navade s preloma 19. stoletja. Smo vzeli pa tri sklope in sicer, ko prihod na nevestin dom in barantanje za nevesto, ko se najprej prikažete dve lažni nevesti, potem pa ta prava nevesta, da se prekine urok. Potem je šranga, ne, kjer zopet mladi iz vasi ne pustijo svojo nevesto drugemu in se mora odkupiti in pa potem ohcet na ženinovem domu. Za Dolenjsko je značilna tudi kamela. Kjer pridejo in prodajajo kamelo, češ so zvedeli, da je tukaj ohcet in imajo za prodati meso, ki vejo, da je veliko gostov in da jih bojo postregli. Tudi danes sicer lahko na porokah zasledimo podobne običaje, morda malo prirejene. Pravzaprav se to nekako obuja, nazaj prihaja. Ne? Zdaj, kdor se želi malo po starem, potem si jo zorganizira na ta način, da imajo in barantanje in šrango in tako dalje. Večino pa ne, drugač pa so, potekajo pač ohceti bolj na modern način, ne? Kjer godci vodijo celotno dogajanje, kjer je potem ono torta in to tudi tega včasih ni bilo. Ne? Nevesta ni imela torte, ampak bi je šarkel, bila je pletenka, so bili jagenčki in tako dalje. V osrednji vlogi ženina in neveste sta nastopila mlada Miha Hutevec in Sara Longar. V bistvu sploh ni bilo tako težko, ne? Ene par vaj čez, potem, ko smo izvedeli, kakšno magdo vlogo, je šlo vse lepo. Tudi na predstavi je bilo tako. Pričakovanja neveste pred ohcetjo pa značilna. Kakšna bo torej ohcet? Lepa. Veliko bo plesa, petja. Mi dva pač ponazarjamo, kako so včasih se poročali, da naprimer ko pridemo do njegovega doma, naprimer, morava biti ločena, potem sva skupaj. Najprej so se občinstvu na novomeškem glavnem trgu predstavili otroci. Sledila je ohcet z res veliko plesa in petja. Možila bi se rada, sem deklica premlada, ti ne biš, kaj govoriš. Igraj kolo,
Posebno doživetje je bilo nastopiti na prostem. Prvič so namreč tako velik dogodek pripravili pod milim nebom. Hkrati to zahteva veliko več organizacije. Ja, danes bo nekje 120 ljudi, oziroma vsi člani, od otroške do veteranov, tudi od 4 pa do skoraj 80 let. Vaj pa ogromno, pol leta se pripravljamo že na ta projekt. Res, da zadnji mesec pa malo bolj intenzivno. Najprej smo mislili, da nam rabili nič odra, da bomo lahko na prostem, da bo to potekalo tako, kot je. O tem, koliko ene papirologije smo morali narediti za to, ker bomo pač s kočijo prišli, bomo imeli vozove, imamo konje. Koliko je bilo potrebno ene papirologije, da smo spravili to vse skupaj. Ne? Tako da je kar velik. Ne? Pa bodo na prostem ostali tudi v prihodnje? Ne vem, to bo neka skupna odločitev. Imamo pa v naslednjem letu, praznujemo 45-letnico, tako da spet pripravljamo en večji projekt. Kje pa se bo odvijal, bomo pa videli. Vsekakor je prvi tovrsten dogodek dobro uspel. V ospredju pa glasba in ples bogatega dolenjskega ljudskega izročila. Na novomeškem stadionu Portoval je potekal že 30. tradicionalni mednarodni atletski miting. V skupno 18 disciplinah se je med seboj pomerilo prek 200 atletin in atletov, od tega slaba polovica tekmovalcev iz tujine, večina iz sosednje Hrvaške. Na mitingu so nastopili tudi nekateri najboljši slovenski atleti. Med njimi Anita Horvat, ki je z odličnim časom zmagala v teku na 400 metrov. Ja, v bistvu lahko rečem, da sem imela kar v redu konkurenco. Z mano je tekla Agata Zupin in pa Namibika, ki sta v bistvu začela zelo hiter in jih nisem ujela do zadnjih 100 metrov, tako da je fajn, da sem imela v bistvu enega skusa spredi. Zadnjih 100 metrov pa pač prišel na vrsto veter in tam se ni pač v bistvu dal dodajati. In v bistvu sfinišira tako, kot kar lahko sfiniširam. Vedno je bolj, če je en pred tabo, da te en vleče, da imaš v bistvu nek cilj pred sabo, kot kar če pa tečeš v bistvu sam in si pač cel tek sam in se moraš ukvarjati samo s sabo in svojimi bolečinami. Pred Horvatovo je še sklepni del letošnje atletske sezone. Zdaj za naslednje tekme še ne vem, oziroma bom nastopila na državnem in na ekipnem evropskem. Drugih mitingov še nimam v planu. Ampak cilj sezone je pač norma za Doha. Nastop je tudi novi evropski prvak v meta diska v kategoriji do 23 let Kristjan Čeh, ki je v Novem mestu osvojil tretje mesto. Razumljivo pa je bilo zanj veliko pomembnejše nedavno zaključeno evropsko prvenstvo. Ja, občutke še res vedno nori, ne. Evropski prvak ni kar tako reči. Rač pa občutke so res fenomenalni, nisem pričakoval tudi prega mesta, tako da noro. Za našim metom, kaj rečem, po evropskem sem malo prazen, tako da razumljivo. Malo počeje se, nisem ne zadovoljen, ampak trudil sem se, to bo važno. Krok je dober, dobri pogoji so, ampak danes pa nisem pripravljen najboljše, tako da razumljivo vse. Tudi Čeh bo kljub nedavnemu uspehu resno napadal tudi še na ostalih letošnjih tekmah. Mi smo dosegli, kaj smo hteli. Jaz sem še vedno prvi leto mlajši član, tako da mi smo dosegli še več, kaj smo hteli. Tista moče norma z dohod, to je velika, velika želja. Če bo, bo, če ne, pač, ne bo, pač drugo leto. Res se trudimo in tukaj je vloženega veliko dela, da nam je uspe, predvsem tista kritična leta, ki so bila, ko je bilo mogoče manj sredstvo, vendar res smo edina prediteljica v Sloveniji, ki tradicionalno že 30 let po vrsti organiziramo mednarodni miting. Ja, to gre za hvala vsem generacijam. Zamenjalo se je kar nekaj generacij v teh 30 letih, vendar vse naslednje generacije, ko so prihajale, so svoje delo opravile odlično, zelo dobro in mi smo v resnici, mislim na atletski klub Krka, uspeli edini v Sloveniji po letu 90 nepretrgoma organizirati mednarodne atletske mitinge. Nič nas ni ustavilo, mislimo tako tudi naprej delati in verjamem, da bomo tudi naprej uspešni. Na novomeški atletski miting se atletinje in atleti vedno radi vračajo. Kot običajno, tudi letos so prišli atleti iz številnih držav, celo dva več kot, iz dveh držav več kot v preteklem letu, tako da seveda smo zadovoljni, bilo je, oziroma na danes tekmuje tukaj cirka 230 tekmovalcev, kar je tudi ena vrste rekord v zadnjih nekaj letih. Tako da bo izjemna tekma in zdaj, ko še sonček mečkan dol, bo upamo še na obilico dobrih rezultatov. Ključnega pomena za dobre športne rezultate pa so zagotovo dobri pogoji na tekmi.
Pogoji so danes izredni, danes je sicer do zdaj bilo toplo, ampak zdaj je v glavnem delu mitinga, temperatura je v redu, atmosfera je v redu. Jaz verjamem, da ko bomo enkrat v prihodnosti uspeli dočakati še pokrito tribuno, da bo še boljše, ker najmanj pri 15 mitingih do zdaj je bilo slabo vreme, bil dež, pa ne glede na to, smo jih organizirali junija, julija, avgusta ali septembra. Tako da, če bo to nekako urejeno, potem pa bodo obiskovalci prišli na svoje in bodo lahko v miru gledali tekmovanje, ne glede na vremenske pogoje. Miting vsa leta prireja domači atletski klub Krka, ki se lahko pohvali s tem, da športno izobražuje veliko dolenjske mladine. Tega smo izredno veseli, je pa tudi res, da je to za nas obremenitev, velika obremenitev, da se temu moramo prilagajati. To delamo nekako tekoče. Verjetno bomo nekako se organizirali, da ohranimo to število mladih, kaj več bomo težko. Mislim pa, da je najbolj pomembno to, da atletika tudi v prihodnosti ostane v Novem mestu, bazičen šport, da mladi vadijo v tekih, skokih, metih in da v resnici, poleg tega, da sodelujejo in vadijo v bazičnem športu, da bodo enkrat mogoče tudi v drugih klubih in to, kar se bodo tle naučili in bo na vsak način prav prišlo. Mednarodni atletski miting v Novem mestu pa lahko doseže še višjo raven. Zagotovo je glavni izziv obdržati oziroma dvigniti miting na višji nivo. Ne. To si želimo že in prizadevamo že nekaj let. Delno nam uspeva, delno se bo moglo še potruditi, vsekakor bo treba iz te tradicije v bodoče narediti nekaj več. Sicer pa v atletskem klubu Krka trenutno trenira okoli 600 športnic in športnikov.